Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, pozdravljeni v oddaji Hobotnica. Moj današnji gost je Tomaž Štih, poznan twitteraš kot pod imenom Libertarec. Tomaž Štih, pozdravljen. Dobar dan. Danes bova govorila o svobodi na drugačen način, kot ste jo lahko spremljate v mainstream medijih. Zato predlagam, da si pogledamo uvodni prispevek, potem bova pa z mojim gostom šla od točke do točke in vam poskušala povedati, zakaj socializem ni rešitev. Ni svobode brez ekonomske svobode. To je preprosto in ključno dejstvo, ki bi se ga moral zavedati vsak državljan. Finančna neodvisnost je pogoj za to, da lahko uresničujemo vse pravice in svoboščine, ki jih zagotavlja naša ustava in evropski sistem vrednot. Ekonomske svobode pa nam ne more zagotoviti država s socialnimi transferi. Država mora ustvariti pogoje, v katerih bo lahko vsak posameznik delal in ustvarjal na prostem trgu in si tako zagotovil dovolj velik zaslužek, da bo lahko zadovoljeval vse svoje potrebe. Svoboden človek ni odvisen ne od subvencij, ne od socialnih prejemkov. Zato je socializem v svoji osnovni obliki v konfliktu s posameznikovo svobodo. Razprava o prednostih socializma in kapitalizma je lahko zgolj teoretična, ker socializem v praksi ne deluje. Temeljno vprašanje vsake družbene ureditve je, kako prerazporejati denar. Ideja socializma je, da so vsi ljudje enaki, zato mora država poskrbeti za vse. To pomeni, da so davki in prispevki visoki in da je večina premoženja državnega. Oblast pa v imenu ljudstva odloča, kdo in koliko bo dobil. Ustvarja se iluzija socialne države, saj je država tista, ki naj bi skrbela za vse. To je žal tudi večinska miselnost v Sloveniji. Pri tem pa se pozablja, da je takšen sistem dober le za lenuhe in nesposobneže. Ti namreč nič ne ustvarjajo, deležni pa so tistega, kar ustvarijo drugi. Poleg tega je na volitvah ključno vprašanje, kdo bo upravljal premoženje in s tem pomagal sebi in svojim zaveznikom. Državno lastništvo je v socializmu vedno plen zmagovalcev volitev. Pri nas velika večina volivcev meni, da je to dobro. Prepričani so, da ni problem državna lastnina, ampak slabo upravljanje z njo. Ne. Slabo upravljanje je posledica državnega lastništva. Prav tako ljudje menijo, da niso problem visoki davki, ampak da so nepravilno razdeljeni in neučinkovito uporabljeni. Zopet ne. Neučinkovita poraba javnega denarja je posledica previsokih davkov. Večkrat slišimo, da je socializem dobra ideja, ki ne deluje v praksi, v resnici pa je socializem že kot ideja butast. Uzakonja enakost in solidarnost, neumnost, ljudje nismo enaki in nikoli ne bomo, imamo različne želje, potrebe in sposobnosti. Solidarnost je pa lahko, le prostovoljna, sicer ni več solidarnost. Uzakonjena solidarnost je dejansko zgolj davek na bolj uspešne. Socializem promovira brezplačno šolstvo in zdravstvo, kar je še ena velika zabloda in laž. Nič ni zaston, šola ni zaston, ampak jo plačamo. Plačujemo davke, vladajoči politiki pa odločajo, koliko tega denarja bo šlo za šolstvo. Isto velja za zdravstvo, otroško varstvo in druge storitve, na katerih si je monopol prilastila država. Preko davkov plačujemo storitve, ki bi morale biti tržne, zaradi česar so dražje in manj kvalitetne. Da je temu tako, dokazujejo vse resne ekonomske teorije kot tudi praksa. Razen levičarskih kvazi-ekonomistov, ki pa jih ne moremo šteti med resne ekonomiste teoretike. Saj, kot je rekel Hayek, če bi socialisti razumeli ekonomijo, ne bi bili socialisti. Pričakovan levičarski in v Sloveniji splošno sprejet argument zoper umik države iz šolstva in zdravstva je, da bi bili s tem prikrajšani revni, ker bi bile te storitve za njih nedostopne. To ni res, niti v najbolj kapitalistični državi na svetu, ZDA. Kdor je sposoben, bo dobil štipendijo in bo lahko študiral tudi na najbolj prestižnih univerzah. Kdor pa ni sposoben, naj ne študira. Zakaj pa naj bi nekdo, ki ni sposoben, za študij študiral? Študij ni pravica, študij je naložba in samo skozi to prizmo se lahko ustvarja inovativna in uspešna družba.
Kar poslušamo danes in kar volivcem uspešno prodajajo levičarji, je laž. Ni res, da je državno lastništvo dobro in predvsem ni res, da država poskrbi bolje za nas, kot bi zase poskrbeli sami. Slovenska država slabo skrbi za svoje državljane. V imenu socialne države imamo visoke davke. Visoki davki pa omejujejo našo svobodo, ker ne odločamo sami o tem denarju, ampak ga troši nekdo drug. Zato je potrebno jasno povedati. Najboljša socialna politika je politika dovolj kvalitetnih in dobro plačanih delovnih mest. To pa lahko zagotovijo le uspešni in bogati kapitalisti. Kdor ne verjame, naj gre v Venezuelo pogledat, kaj ostane od bogate države, ko jo prevzamejo socialisti. Ja, Tomaž Štih, v zadnjem času se mi zdi, da ni bilo toliko reklame, toliko socialistične miselnosti in v glavnih medijih in v vladajoči politiki, mislim, da od 60-ih let preteklega stoletja. In vse probleme, v katerih je naša država in sodržavljani, nam prodajajo kot problem premalo socializma, ne preveč. Ja, ne, dajmo z bencinom gasiti požar. Ne. Zdaj, Slovenija ima 72 let socialistične vladavine, ki je bila prekinjena morda s 4-5 leti nekakšne alternative, pa še ta je imela Desus v koaliciji. Ne. In ima vse atribute socialistične države, od tega, da imamo največji delež državnega lastništva v gospodarstvu, v razvitem svetu, do tega, da so vsi večji sistemi, državni podsistemi, naprimer zdravstvo, šolstvo, pokojninski sistem v državni lasti, največje banke v Sloveniji so v državni lasti, zavarovalništvo je 51% v državni lasti, država regulira vse, država regulira od makroregulacije trga, mikroregulacije trga delovne sile pa do praktično do proizvodne vsake mehne panoge. Ne. In zadnjič, ko sem gledal našo ustavo, ne, je bila vseeno Slovenija zapisana nje kot socialna država, ne, kot socialistična država. Se mi pa zdi, da recimo v naši državi del državljanov še ne želi priznati, da je hladne vojne konec. Ne. Še ne želi priznati, da oziroma ostaja nekakšna zadnja utrdba nedokončane hladne vojne v Alpah. Ne. Hladna vojna je končana, celo skandinavskega modela je 70-ih ni več, ne, in čas je, da se tudi mi prilagodimo svetu. Pretekli teden smo bili priča veliki stavki oziroma protestu javnega sektorja. Po nekaterih izračunih je povprečna plača v javnem sektorju v Sloveniji okoli 500 evrov višja kot v gospodarstvu. Hkrati pa smo videli proteste javnega sektorja, ki mimo grede ni vse posod tako, ampak ki zahteva više plače, zahteva milijardo dodatnega denarja za svoje plače. Ljudje to podpirajo. Kdo bo to plačeval? Mislim, da jaz imam občutek, da ljudje tega ne podpira več. Ne? Da je ljudem dovolj. Ne? Zdaj, morda še jamre, ampak tudi to so prenehali. Ne? Ne vem, če poznate tisto anekdoto o starem kralju, ne? Ki mu svetovalec reče, pove, da je ljudstvo jamra, pa pravi stari kralj, privitek še malo. Ne? Čez eno leto kralj vpraša, kako je ljudstvo, pravi svetovalec ljudstvo jamra, pa reče, privitek še malo. Ne? Naslednje leto kralj vpraša, kako je ljudstvo, ne? Pa reče svetovalec tiho so, prav, zdaj pa odvi. Ne? Mislim, da smo z javnim sektorjem na tej točki. Ne? Javni sektor se je v krizi povečal za 21 tisoč ljudi, ne? Kar je čist iracionalno. Zraven se pojavlja ta razlika v plači, ki bi mogla iti v drugo smer. Ne? To se pravi, če mi želimo, da je več izobraženih ljudi v zasebnem sektorju, če mi želimo, da nam javni sektor ne požre vsega kadra, in če mi želimo, da imajo delavci dobre plače, potem jim moramo prenehati odžirati sredstva za njihove plače in jih predstavljati v javni sektor, so načini, da se to naredi zelo, zelo mehko. Ne? So načini, da se pač s počasnejšo rastjo plač javnega sektorja zasebni sektor počasi približa in prevzame vlogo tistega, ki generira plače, ki generira sredstva in ima zato tudi više plače. Je pa res, da Slovenija je razdeljena morda na eno tretjino ljudi, ki si želijo biti Sovjetska zveza, eno tretjino ljudi, ki si želijo biti Švica in eno tretjino, ki se vsako leto posebej odloča, na katero stran bi se uvrstili. Ne? In dokler bo tako, ne? Dokler ne bo neke
močne enotne vizije, da pa morda pa vseeno želimo biti bolj Švica kot Sovjetska zveza, da takrat ne bojo mogoče dolgoročne, mehke politike prehoda iz tranzicije v neko normalno državo, da nimo, ne, stranke že odkar pomnim govorijo, da bi se dalo javni sektor počasi zmanjševati z naravnim odlivom, z upokojevanjem, z menjavo služb, brez da bi masovno odpuščali kogarkoli in počasi s počasnejšo rastjo mase plač približevati zasebnemu sektorju, ne. Ampak da bi se to res naredilo, bi mogle tri vlade, treh različnih mogoče političnih opcij, tri mandate delati povsem mehne korekcije in bi imeli na koncu ta uspeh. In dokler ni enotne vizije, kam gremo, se seveda to ne da delati in radikalne spremembe je pa težko delati. Ne, to je. V javnem sektorju imamo dva problema. Na eni strani imamo celo vrsto agencij, direktoratov, za katere nihče ne ve, kaj počnejo in čemu so namenjeni, razen to, da imajo službe našisti, kot se jim reče. Drug problem je pa to, da smo tipično socialistično v javni sektor zmetali praktično vse. Od vrtca, v te stavki so bili odloženi farmacevti, se pravi, lekarne imamo v javnem sektorju, konec koncev zdravstvo, za šolstvo se neskončno borimo, da ne bi bilo privatnih šol. To je pa tisti drug problem, poklici ali pa dejavnosti, ki dejansko ne sodijo v javni sektor, ali pa v, rečemo temu, v normalnih državah so to tržne storitve. Tako je, v resnici, ko sem prej omenil nedokončano hladno vojno, je nedokončano ostala tudi v delu volilcev v njihovih mislih. Ne? In zgodba gre nekako takole. Ne? Oni razmišljajo, da more država poskrbeti za vse mogoče. Ne? To se pravi za vse storitve. Ne? In tam, kjer država ne poskrbi, tam mogoče pripustijo malo zasebne iniciative poleg. Ne? V resnici bi mogli biti obratno. V resnici bi mogli pa vse recimo storitve, ki jih nudimo državljanom, prepustiti svobodni zasebni pobudi. Ne? In tam, kjer svobodna zasebna pobuda ne bi uspela, bi pa pač zraven posegla država. Recimo, tipičen primer so lekarne. Zakaj ne bi imeli zasebniki lekarn po celi Sloveniji? Se to je vendar ja čist običajen posel. Tisti kraji, ki pa ne bi imeli lekarn, ker se to ne bi izplačalo, tam bi pa posegla socialna država, tako da bi imeli še vedno vsi v Sloveniji enak dostop do zdravil in bi to funkcioniralo. Podobno bi se dalo urediti s šolami. Ne? Mi vemo, da imamo manj kot 1% ali pa okoli 1% zasebnih šol, ne? Najmanj v Evropi praktično. Ne? Vsi drugi se tega ne bojijo, ampak to sprejemajo kot ločitev med financiranjem in izvajanjem, ne? Kar je tista razlika, ki sem jo omenil med socialistično državo in socialno državo. Ne? Socialna država, ne, zagotavlja, da se otroci lahko izobražujejo. Socialna država ne financira štrukljevega sindikata zato, da imajo dobre plače, ne? Ampak socialna država gleda, kje na trgu lahko ona kupi najbolj ugodno izobraževanje za otroke. Ne? Socialistična država pa gleda, da bojo šole v državni lasti. Ne? In to je ta razlika. Ne? Oba načina, obe poti peljeta do tega, da imajo vsi otroci izobraževanje. Ne? Samo socialistična država je mnogo dražja pa mnogo bolj neučinkovita. Ne? Samo kot zanimivost, ne, če poznate, neka uredba obstaja, ki pravi, da lekarna v mestu, dve lekarni morate biti narazen najmanj 400 metrov, na podeželju pa 5 kilometrov. Mislim, popolnoma neumen socialistični ukrep. Ja. To ni edina teritorijalna organiziranost, ki jo imamo v Sloveniji. Ne? Skoraj do pike enako je organizirano igralništvo. Ne? In skoraj do pike enako je organizirana mafija, ki je nekoliko bolj neformalna institucija. Ne? To je seveda rezultat te birokratske blaznosti, ko se stvari, ki bi čist lepo funkcionirale, ki bi jih lahko normalni ljudje odpirali, dali bi malo kapitala, imeli bi nek prostor, odprli bi lekarno, najeli bi farmacevte z ustrezno izobrazbo oziroma kvalifikacijami. Se na mesto njih gradi neka draga državna struktura, ki za vse to skrbi, točkujejo neke plače, cel kup stvari regulira samo zato, da jim zadeva ne propade, regulirajo se monopoli, ne vem kaj še vse. Rezultat na koncu je pa isti, kot če bi bilo vse to zasebno, pa bi imeli tam, kjer nimajo zasebnih lekarn za pokritje celotnega teritorija državne lekarne in bi imeli ljudje zdravila in bi se delal posel in bi se delal davki in država se sploh ne bi ukvarjala s tem. To je to. Tako je tudi na vseh drugih področjih, ko ste omenili, da je mafija podobno organizirana, ko razdelili so si vplivna področja, ne? Če tako rečem, mislim, da je posredno ali pa neposredno vpliva država na 60%
slovenskega gospodarstva. Praktično imamo državno gospodarstvo. V javnosti se pa poskuša prikazati, da je problem državnega gospodarstva slabo upravljanje. To je še ena od neumnosti. Ne? Če je zasebno gospodarstvo, se država ne rabi z njim ukvarjati. Ne? Ja, zdaj študije po svetu kažejo, da je kjerkoli se gleda množično, recimo tisoč državnih podjetij in tisoč zasebnih podjetij, je upravljanje v zasebnih podjetij uspešne. Ne? Nekateri naši bolj domači ekonomisti vedno rečejo, ne? Ja, pa sej, če država upravlja podjetje, ni nujno, da bo to slabše od tega, če bi ga zasebnik. Ja, na enem ne, ne. Na narodno gospodarstvo pa ja, ne. Pa kar drži to, ne. V resnici, ne, je ta model državnega gospodarstva, bomo rekli, manj kot optimalen in nam krši pravico na več področjih. Ne. Eno področje, recimo, kjer je to očitno, je medijsko področje. Ne. Država, ki nadzira tolikšen del medijskih proračunov za reklame, nadzira medije. Ne. In potem nove ideje, novi mediji sploh ne morejo pridati v medije. Tam se pojavlja en in isti konstrukt, ena in ista mentaliteta, ena in iste stranke, ker medijem ni toliko zanimivo tisto, kar je ljudem zanimivo, ampak jih zanima, odkje bo prišel denar za reklame. Ne. To je samo ena posledica. Druga stvar, ki jo pa velja povedati o državnem upravljanju, je pa tale. Ne. Ko govorim z ljudmi o tem in jih vprašam, pa daj ti meni povej, katera stranka bo pošteno upravljala. Daj eno stranko, ki je zdele, ki ima možnost, ki pride v parlament, bo postavljala te poštene ljudi. Ne. En človek, ne glede na to, z katere politične partije, ne, si niti ne upa reči, moja bo. Ne. Tok ljudje vejo, da to ne bo funkcioniralo. Tok ljudje vejo, da že 20 let govorimo, samo kompetentne osebe je treba nastaviti, pa bo gospodarstvo funkcioniralo. V resnici pa nihče teh kompetentnih oseb nikoli ne bo nastavil. Če jih od 91 do zdaj, jih tudi drugo leto z volitvami ne bomo. Ne. Zato je v bistvu edina možnost, ne, da izluščimo državo iz tega gospodarskega sektorja, da preprosto gremo v privatizacijo, prodamo te zadeve in denar vložimo kaj pametnejšega za državo. Hkrati bo to, ne boste verjeli, na finančnem ministrstvu se največ ljudi ukvarja z upravljanjem gospodarstva v državni lasti. Ne. To je povsem nepotreben kader, ki to se krepi, to 90% aktivnosti na finančnem ministrstvu je točno samo s temi podjetji, to brem za finančne ministrstvo, da bi delali resne zadeve, tiste, s katerimi se more ukvarjati in tam se krepijo lobi, tam se marsikaj se dogaja, kar bi enostavno bilo nepotrebno, če ne bi bilo teh podjetij v lasti države. Če še počakava nekoliko za korupcijo, ki je tudi posledica te državne lastnine, v ekonomiji se temu reče moralni hazard, namreč, če tudi postavimo poštenega človeka, je seveda, če rečem po domače, lažje s tujim opletati po kopriva, kot pa če upravlja za svojim premoženjem. Ne? Tako, ja. Tukaj pride do izraza zopet ta socialističnost. Ne? Namreč mi vemo, ne, da ko ti postaviš tisoč poštenih ljudi in daš poleg lonce z zlatom, ne, da ljudje bodo ljudje. Ne? Ne glede na to, kje pridejo. Ne? Ljudje bodo ljudje. Ne? In potem se mi razlikujemo od socialistov, ki pa mislijo, ne, mi bomo pa zgradili novega človeka, ki pa ne bo tak. Ne, ne bojo ga, nikoli ga ne bojo. Glavni, ali pa en večjih problemov je pa seveda korupcija. Ne? Korupcija je povsod. V državnih podjetjih jo je pa toliko več. Se pravi, ko jaz ne delam za svojim denarjem, lahko Tomažu Štihu dam pogodbo za 5000 na mesec, ker je moj prijatelj ali pa strankarski kolega, pa kaj naredi ali pa ne. Tega v zasebnem podjetju ni, ne? Tako, tega je zasebnem podjetju bistveno manj, ne, ker lastnik gleda za svoj denar, dočim država oziroma politika nastavi ljudi tam zato, da bojo to počeli praktično, ne? Tako da korupcija v zasebnem sektorju je minoren problem v državnem sektorju, bo pa vedno, ne? Zato, ker tisti, ki so nastavljeni tam, pravzaprav ne odgovarjajo za tisto premoženje, kar se zgodi vsakih nekaj let. Ne. Mi dokapitaliziramo z milijardami banke in se vse lepo pokrije in gre vse starta od nične in se spet lahko ta cikl koruptivnega prelivanja denarja zažene. Je pa treba še to povedati, da tudi stališče demokracije, ne, je vendarle financiranje, legalno financiranje strank, recimo strankarskih krediti, to je vse javno, to je vse črno na belem, vi greste to lahko prebrati, vse je nekako omejeno, kar ne bi smelo biti, ampak je.
Po drugi strani, ne, v državnih podjetjih pa teh omejitev ni. Ne. Tam se pa sklepajo svetovalne pogodbe brez nekega nadzora demokratične javnosti in tam je pravi vir korupcije, ne v javnem sektoru, čeprav pogosto kažejo ravno na javni sektor. Ne, državna podjetja so v Sloveniji gojišče korupcije v tej državi. Ne. In zato vsake nek ciklično delamo megalomanske državne investicije. Zadnja je drugi tir, kjer sem zasledil, mislim, da pred parimi dnevi država razpisuje civilni nadzor nad izvajanjem projekta in tako naprej. Zopet nepotrebne stvari, če bi bil investitor zasebnik ali pa nekdo, ki ima svoj denar vloži, ne rabi civilnega nadzora, ne? Seveda, on bi tveganje sprejel, vložil svoj denar in potem poskrbel, da bi bilo tveganje čim manjše, ne? Do čim država bo tveganje sprejela na naša pleča, pleča davkoplačevalcev, potem bo zadeve dala ven v izvajanje tako ali tako zasebnim izvajalcem in tam notri, kaj se pa tam notri dogaja, to pa nihče ne bo vedel. Tam se bo prelil mase in mase denarja in to ne bojo neka podjetja z prostega trga, to bojo ista dvorna podjetja, kot so vedno, ki imajo že vse te kanale napeljane in ta denar bo samo naredil in ga ne bo več. Ne. Sedaj delate v Londonu, imate možnost opazovati Slovenijo z neke distance. Kako si razlagate to, da je na zadnjih volitvah 75% ljudi volilo za stranke, ki so praktično obljubljali dvig davkov, tist dve edini ali pa tri, ki so rekli, da bodo davke znižale, so dobile 25% in da ankete, kolikor jim je verjeti, kažejo podobno razmerje, se pravi, višji davki pa boste vsi lepše živeli in to ljudje dejansko kupijo. Ja, mislim, da prvo, ne, odkar sem se odselil, postajam bolj v slovenskih očeh bolj radikalen, bolj nestrpen, ne, zato ker normaliziram svoje poglede in je manj potrebno delati kompromise s splošno miselnostjo, ki velja in ki vas toče na tla. To pomeni, da prva stvar je ta splošna miselnost, ki izhaja iz tega, da smo bili toliko in toliko let socialistična država, da smo se večinoma izšolali v socialističnih šolah in da so zapekli v nas neke lažne vrednote. Ne. In predvsem med temi lažnimi vrednotami so na najvišjem mestu neki strahovi in neki absoluti. Strahovi v smislu, da se revni bojijo, kaj pa če bo recimo bolj liberalno gospodarstvo, kaj bo pa z nami, ne? Kaj bo z njimi. Isto bo z njimi, kot je v Švici. Če bo celemu gospodarstvu šlo bolje, bomo tudi zanje lahko bolje poskrbeli. To se pravi, druga stvar je pa to razmišljanje v absolutih. Ne? To se pravi, ljudem se preko medijev že ne vem koliko desetletij, ne, pa preko, ne, ne preko vseh medijev, ne vem razumeti narobe, se jim prodaja to, da so socialisti za davke, vsi drugi so pa proti davkom. Ne, nismo. Ne. Eni so za davke, ki bojo dobro uporabljeni, pa ki bojo zmerni, drugi so pa za tiste, ki bojo visoki, ki bojo previsoki, da bojo lahko vse to financirali. Ne. In potem govorijo, da so socialisti za šolstvo, mi smo pa za, ne vem, zasebno šolstvo, ki ga mogo vsak plačati. Ne, ne. Mi želimo narediti šolstvo, dejavnost, ki jo lahko vsak zasebnik izvaja, zaradi tega, da bomo dobili boljšo ceno, da bomo lahko boljšo storitev plačevali otrokom. Smo pa zato, da se vsakmu otroku plača celotno šolanje iz strani države. Ne. In ko se narod preko medijev pumpa, da so eni izključno dobri, drugi pa izključno slabi, ne, to pač del ljudi prestraši, ne, da se zatečejo na napačno stran po pomoč, ker se bojijo, kaj bo. Ne, in tukaj bomo mogli tudi mi mogoče malo več narediti, da jih umirimo, da se to pa ni res, ne, da če boste vi recimo konkurenčni kot Švica ali pa kot Nizozemska, da boste bistveno slabše živeli. Se tam pa ljudje čisto normalno živijo, imajo šole, imajo dostopnost zdravstva. Samo sistem je nekoliko drugače obrnen, nekoliko bolj optimalen. Ne. Omenil ste, da se omogoča šolanje vsem. Pa je res potrebno omogočiti fakultetno izobrazbo vsem ali pa vsaj poskus. Pri nas je približno 80%, 75-80% generacije se vpiše na visoke in višje šole. To ne verjamem, da je še kje druge na svetu. To je nenaravno ob tem, da 30% jih seveda zaključi študij preden končajo prvi letnik. Ne? Ali je tudi
visokošolska izobrazba tista, ki mora biti dostopna vsakomur, ne glede na sposobnosti? Ne, tudi približno. To je zgrešeno. V bistvu cela država temelji na zgrešeni politiki nekakšnega malikovanja formalne izobrazbe. Ne? V resnici, ko pogledate po trgu dela, pa vidite, da praktično marsikaterega od teh ljudi trg niti ne more pojesti. Ne? V resnici, ne, recimo ravno zadnji sem gledal statistiko v Londonu, ne, v resnici recimo londonski vodovodar zasluži več od londonskega inženira računalništva v povprečju. Tako je. Ne. Kar pomeni, da ljudje še vedno ocenijo ljudi, ki nekaj znajo narediti, ki nekaj do konca naredijo, nekaj konkretnega, imajo nekaj rezultat in so to tudi pripravljeni plačati in morda bi morali mi začeti bolj ceniti vse delo. Ne. Morda je problem ravno v tem, da mi nekako od, recimo javni sektor je lep primer, kjer nam nek papir, ki ga je nekdo v 4 letih naredil, pomeni vse, ne. To čim nekdo, ki je 20 let se priučeval neki obrti in ki je izjemno dober, pa nima tega papirja, bo v javnem sektorju končal na dnu. Ne. In tukaj takšno recimo razmišljanje, ki je zelo široko sprejeto, privede do tega, da hočejo vsi starši svoje otroke poslati na fakultete, zaradi tega, da se bo izobrazili, da bo imeli prihodnost, ampak to je preživeto. Ne. Ravno tako bo vaš otrok imel zelo lepo prihodnost, če bo vodovodar, če bo varilec, če bo kateri od teh poklicov. Je pa res, da je treba spremeniti, kot sem rekel, tudi to razmerje med javnim sektorjem pa med zasebnim sektorjem, ker če vi podjetjem poberete ves denar, ne, da boste javni sektor dobro plačali, ne, in zmanjka zato, da bojo dobro delavce plačali. Ne, in potem jasno, da bojo vsi rekli, ja, tam je varna služba, tam je malo bolj mirno, tam se ni treba pretezati, pa še boljš bom plačan, ne, in bojo počrpali kadre iz gospodarstva in bo gospodarstvo zaradi tega počasi napredoval. Ne. Tako da, ja, ne, formalna izobrazba je nek dokaz, da ste se vi potrudil skozi 4 leta nekaj naresne, ampak mnogi ljudje, ki nima formalne izobrazbe, so izjemno sposobni, izjemno dobri ljudje. In zato mislim, da bi morali na formalno izobrazbo dati saj neke omejitve, na visoko izobrazbo dati saj neke omejitve, da vsi delavci v tej državi ne plačujejo davkov, ki nikoli niso imeli te izobrazbe, ljudem, ki bojo potem imeli bistveno višje plače, ne? Ker če formalna izobrazba res pelje do bistveno više plače, ne, potem bi jo morali deloma financirati sami. Je to naložba. Ne? Ja, dragi gledalke, dragi gledalci, sledijo kratki oglasih. Po oglasih se bova pa z mojim gostom Tomažem Štihom dotaknila davkov, zdravstva, ki seveda pereče, pa ne bom ga pozabil vprašati, kdo v resnici vodi našo državo. Dragi gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni nazaj v oddaji Hobotnica. Moj nocojšnji gost je Tomaž Štih. Gospod Štih, ena od, bom rekel temu, fantomskih zgodb je, da so v Sloveniji prevelike socialne razlike. Po raziskavah oziroma analizah OECD, mislim, da je Slovenija na predzadnjem mestu oziroma na drugem mestu glede na to, da imamo najmanjše razlike, se pravi, med različnimi ljudmi. Ja, drži, ne. 72 let socializma je naredilo svoje, ne, in mi smo dejansko izenačeni v revščini vsi, ne. Samo, če pogledate odstotek tistih, ki sploh dosegajo povprečno plačo, vidite, da je pač Slovenija, kar je težko reči, ne, ker je težko, morda je še prezgod reči, da je cesar gol, ampak Slovenija ni bogata država. Ne? Slovenija ni bogata država in žal smo vsi izenačeni, morda bi bilo boljše, da bi bili eni malo više, pa da bi bili tudi drugi zato malo više. Skratka, mi imamo zdaj tole, ne? Morda bi bilo bolje, da bi šli teli malo gor in bi šli tudi teli malo gor in bi bilo vsem bolje. Samo zato bo treba reči ne socializmu in jeti v reforme. Ne? Ja, v državah, kjer imajo zelo bogate ljudi, so najnižje plače više kot tam, kjer ni bogatih, a ne? Ja, tako je, ne, ker recimo, ko greste vi v Švico, ne, boste ugotovili, da v navadnih ljudeh tam skoraj ni nekega razrednega bojevništva, ne. Če je sosed bogat, ne, ni to nič posebnega, noben se s tem ne ukvarja, njemu gre dobro, ne, in ko družba stopi skupaj, ne, da bogati to sami peljejo, družba stopi skupaj in reče, dajmo mi spoštovati bogatstvo, dajmo mi spoštovati nekoga, ki
odpre z nekim kreditom, tvega vse, odpre tovarno, čez eno leto mu ta tovarna malo zraste, čez pet let vzame venture kapital in napihne tovarno za 100 zaposlenih in vmes ni bil klasičen državni podjetnik, ki bi dobil ne vem koliko poslov iz agencij, ministrstev ali svetovalnih pogodb z državnimi podjetji, ne, temu takemu človeku priznanje za to, koliko je on v tem času prispeval za bolnišnice, za šole, za socialo, ne pa da govorimo, ti si kapitalist, ti si kriv, ne, za stvari, za katere nikoli ni kriv. Ne. In se mi zdi, da bo takšna družba mnogo lažje mnogo privlačnejša za takšno ustvarjanje za ljudi in mogoče se bo pa potem tudi več mladih odločalo, da grejo v to smer na mesto, da bi si toliko mladih želelo, da grejo samo v javni sektor, kjer se bojo zabubili do konca življenja z redno plačo in lahko živeli življenje brez neke ljubezni do svojega dela, da bojo imeli službe na mesto, da bi imeli delo. Še ena velika laž je, ne, ali pa strašenje, ne, zlobni kapitalisti v Sloveniji izkoriščajo delavce in nizke plače so posledica tega izkoriščanja. Zadnji predlog demagoški ministrice za delo, družino in socialne zadeve o dvigu minimalne plače na račun teh, ki ustvarjajo dodano vrednost na mesto nižanja davkov. Ja, to se pravi, ena stvar, ki jo je treba vedeti, je, da minimalna plača ni strukturna politika, minimalna plača je gasenje požara, ne? Druga stvar, ki jo je treba vedeti, je, da je ta dvig minimalne plače, ki ga napoveduje ministrica v resnici vsakoletni ritual, ki je predpisan v zakonu. Vsako leto mora resorni minister do 31. januarja podati predlog o uskladitvi plače z inflacijo, z siceršnjimi plačami, z gibanjem rasti gospodarstva in tako dalje. In to, da so letos iz tega, kar se dogaja vsako leto, mislim, da že od 2010 in vsak minister to predlaga vsako leto, da so iz tega naredili svojo predvolilno kampanjo socialdemokrati, je po moje nekoliko sporno. Ne. To je pač nekaj, za kar mi skrbimo. Ne. Druga stvar je pa, da morda ni toliko težava v tej minimalni plači, kolikor je težava v dojemanju, zakaj gospodarstvo je in zakaj gospodarstvo ni odgovorno in kaj socialna država je in kaj ni. Ne. Težava je, da mi nismo socialno gospodarstvo, mi smo socialna država, ne, in socialo more peljati država, ne, je usiljevac v gospodarstvo. Gospodarstvo more imeti možnosti živeti v tem socialno-tržnem modelu, ne, trg je gospodarstvo, sociala je država, ne. In pri nas se pogosto dela ravno obratno in posledica je ta, ne, da vsi govorijo, da so plače nizke, ne, ne, in da ne jih država z dekretom dvigne. Prvič, država jih ne more z dekretom dvigniti in drugič, kar pa bi lahko naredila država, je pa, če bi omogočila več konkurence, več svobodnega gospodarstva, da bi bile cene nižje. Ne? Ker ni pomembno sam, ali je plača nizka, pomembno je, kaj si ti lahko s tem kupiš. Ne? In v Sloveniji imamo strašno draginjo. Ne? In če pogledamo primerjavo s sosednjimi državami, ugotovimo, da imamo v Sloveniji eno najvišjih minimalnih plač. Mislim, da je, ne v absolutnem smislu, ampak kot delež poprečne plače. Mislim, da pridemo mi na 50%, medtem ko je bila večina Evrope pri 46, 47, 48 odstotkih in pred nami sta samo Grčija, ki vidimo, kako je končala zaradi teh ekscesov in, če se ne motim, še bila Malta, Portugalska, dve državi, v glavnem. Ne? Tako da morda bi morala pa država bolj gledati na to, kako spodbuditi trg, da bolj tekmuje, da postanejo cene zmernejše, kot na to, kako vse te napake, ki jih počnemo na trgu, ki zvišajo cene, vsa ta regulacija, vsi ti davki, vse to, kar duši gospodarstvo, potem pa prenesemo v minimalno plačo in naložimo gospodarstvo, da popravi. Ne? Gospodarstvo tega niti ni pokvarilo, niti nima smisla, da vsako leto popravlja. Država pa se more brigati za ljudi, ki imajo tako nizke dohodke, ampak ona se lahko briga na več načinov. Ne? Poglejte primer recimo trgovskih centrov v Sloveniji. Ne? Vsi govorijo, koliko pa je tega? Ne? Mi imamo največ trgovskih centrov. Ja, res je, imamo. Ne? Ampak trgovski centri danes so začeli ponujati precej nižje cene za prehrano, kot so bile nekoč. Ne? Zaradi tega, ker jih je veliko, ker tekmujejo. Ne? In kar si mi želimo je pripeljati gospodarstvo do te stopnje, da proizvede veliko stanovanj, pa so stanovanja cenejša, pripeljati gospodarstvo do te stopnje, da proizvede oziroma lahko prodaja veliko oblačil, da je veliko tega, pa so oblačila cenejša. Skratka, dajmo malo delati še na strani
nižanja cen in bolj konkurenčnejšega okolja, kot delamo na strani sociale. Ne? Pa še eno, mislim, da ste vi zapisali, da bi bistveno višji, boljši učinek dosegla vlada oziroma država, vkolikor bi zvišala splošno olajšavo, pa bi te delavci z minimalno plačo dobili več denarja, manj bi bilo pa gospodarstvo obremenjeno. Seveda, minimalna plača je, mislim, da 805 evrov, ne, bruto, ne, in če se ne motam, 613 evrov. Ne. Skratka, tukaj že nastopi neka razlika in ta razlika skokovito raste, koliko si država postreže. Ne. In če se politika tako trudi, ne, da pred volitvami pokaže, da da minimalno plačo, potem ne res oni dajo. Ne. Če znižajo davke za nek določen odstotek ljudi do neke meje, plačne, to se pravi mogoče za malo spodnji odstotek, bojo s tem zlahka prinesli noti teh 25 evrov, za kolikor bi lahko zdaj, oziroma za kolikor bojo zdaj zvišali minimalno plačo. Ne? Po drugi strani pa pogledajte, kaj se je zgodilo, ne, s stanovanjskim trgom. Ne? Država je držala 4 leta stanovanja, ne, v svojih bankah, na svojih institucijah, ki bi mogla iti na trg, zato da niso šla na trg. V zadnjih 2 letih so jim cene stanovanj šle za 25% gor. Ne. Zdaj, najemnina, ne, je največji strošek vsakega gospodinstva. Ne. To ima strašen vpliv na socialo. Ne. In oni so na tem področju že zamudili priložnost, da bi bili socialni. Če se to ne bi zgodilo, morda bi bilo pa danes ljudem bistveno boljše, ker jim ne bilo treba toliko najemnine plačati. In tega s 25 evri dviga minimalne plače ne moreš več popraviti. Ne. To se pravi, minimalna plača je gasilski ukrep, pravi ukrepi bi bili strukturne reforme, ki bi pripeljale do tega, da bi imeli ljudje lahko morda tudi za sedanjimi plačami bolj spodobno življenje, kot ga imajo. Spravo rešitev je manj države, več tržnega gospodarstva, več konkurence. To je pa nekaj, kar je bogokletno v Sloveniji. Ja, še, ne, ampak upajmo, da z novo generacijo ne bo več. Ne. Morda še en primer, ne. Zdaj, moja mama je vse življenje delala kot medicinska sestra. Ne. V nekem trenutku so razslojili medicinske sestre na srednje, više in tem medicinskim sestram z 20-30 let izkušenj, ne, prepovedali opravljati posege, ki so jih vse življenje upravljali. Ne, in zato morajo imeti zdaj fakulteto. Ne. Kaj so s tem naredili? Ne. Prvič so zgubili cel kup izkušene delovne sile, ne. Drugič so pa odrezali cel kup mladih, ki bi lahko prej šli v poklic od tega poklica. Ne. In, morda je veliko takih ukrepov v javnem sektorju, ki vplivajo na to, da potem minimalna plača v javnem sektorju obstaja. Ne. Recimo, ja, vi veste, da minimalne plače v javnem sektorju sploh ni bilo do 2010. Ne. Minimalna plača v javnem sektorju je imela večina zaposlenih višjo plačo od minimalne plače. Do 2010. Do 2010 smo imeli v Sloveniji v povprečju 16 tisoč ljudi z minimalno plačo. Potem je pa vrhovni sovjet sprejel veliko povišanje minimalne plače, največje v Evropi v krizi, sredi krize, mislim, da je bilo za celih 14% in še več. Ne? In kar se je zgodilo je, tukaj je bila minimalna plača, tukaj so bili ljudje. Ne? Ko so dvignili minimalno plačo, so vsi ti ljudje padli na minimalno plačo. Ne? In takrat smo umetno ustvarili problem, da je šlo število ljudi, ki so na minimalni plači iz 16 tisoč na 45 tisoč. Za trikrat smo povečali problem. Danes pa govorimo, koliko ljudi ima minimalno plačo. Ne? Takrat do tistega trenutka, do 2010, v javnem sektorju minimalnih plač ni bilo. Od 2010 naprej so v javnem sektorju minimalne plače. Ne zato, ker bi šlo to po neki naravni poti, ampak zaradi tega, ker je Borut Pahor z nekim revolucionarnim dekretom za dvignil minimalno plačo mnogo nad sposobnosti gospodarstva in javnega sektorja, da to pokrije. In tukaj nam je eskaliral problem, o katerem se danes pogovarjamo. Pa tudi morava se dotakniti zdravstva, ki je en najbolj perečih problemov. Javni zavodi imajo praviloma izgube, ki jih pokrivamo iz proračuna, kot smo videli, kaj na zadnje storila ministrica oziroma koalicija, smo 135 milijonov dali v javne zavode, ki ustvarjajo izgubo, nismo pa vprašali direktorjev po zdravju, zakaj je do teh izgub prišlo. Na drugi strani imamo pa zasebne ordinacije, zasebne klinike, ki ne delajo z izgubo in kjer ni čakalnih vrst za razliko od javnih zavodov. Zakaj?
Ja, dobro vprašanje. Ne? Ne. Morda zaradi prevelike potrpežljivosti ljudi. Zdaj, mi smo se tako navadili na to slabo stanje, na to klavrno stanje, ne? Da morda enostavno premalo protestiramo. Ne? Jaz bi rekel, da kar dejte vi Slovenca v eno restauracijo, pa ga puste eno uro čakati na hrano. Ne? Vse bo znoril, ne? Poklical vse do vrhovnega šefa, protestiral, potem bo poklical še svoje politične prijatelje, ne jih zaprejo. Toliko smo jezni, ko ne dobimo storitve v nekem roku. Ne? Komu pa nekdo reče, da more čakati na operacijo pol leta, je pa to sprejemljivo ali kako? Ne? Se to je narost. Ne? To smo sami krivi, ker to dopuščamo. Ne? Po drugi strani pa nam ministrica za zdravstvo razlaga, da bi želela upeljati sovjetski model zdravstva. Ne? Razlaga nam je, da je nizozemski predrg, ne? Da je švicarski preradikalen, da mi pa bi imeli tazga, kjer bomo še tiste zadnje zavarovalnice, ki so nudile del zdravstvenega zavarovanja, uničili, ne? Da bomo vse podržavali, vse podržili in s tem se bo vse rešil. Ne. S tem se bo samo ponovilo tisto, kar delamo. Isto napako, ki jo dela vlada za vlado. In sicer mi, ko imamo problem, mi se ne upamo strukturno reformirati nič. Mi ne gremo popravljati neoptimalnosti v javnem sektorju, ki jih imamo. Ne, mi dvignemo davke, mi bolj obremenimo ljudi, prestavimo več denarja na ti skupin in rečemo, to je rešeno za par let. Ne. In to je to, kar v javnem sektorju dela stvari tako neučinkovite, ne, ker jih nihče ne rešuje. Čim v zasebnem sektorju, en zasebnik, ne, seveda pazi na vsak evro, kako ga zapravi, ne, ker ga žene dobiček. Ne. Dobiček, vemo, da je najbolj socialna kategorija v zgodovini. Ne. Vse, kar se je zgodilo dobrega v trgovinah, vse nižje cene, vsi boljši produkti, vse je ustvarila samo slabo dobičko. Ne. Mi pa v tej državi črnimo dobiček, ne, ki bi nam toliko lahko pomagal, da bi bolj živeli. Ne. In to imamo pač v filozofiji napisan in to se v medijih ponavlja in danes, če vprašate mogoče eno tretjino ljudi, ki glasujejo za leve, bojo rekli, da je dobiček slab. Ne? Kako pa potem, če ne z dobičkom motivirati ljudi? Ne? Ja. Imeli smo vlado Boruta Pahorja, mislili smo, da smo dosegli dno, prišla je Lenka Bratušek in nas presenetila, za konec pa mislim, da precej enotno mnenje, najbolj impotentna in nesposobna vlada Mira Cerarja, deluje tako, kot da je nekomu v interesu. Kdo v resnici vlada? Miro Cerar z svojimi floskulami o krožnem gospodarstvu in digitalni zeleni Sloveniji gotovo ne? Ja, čebelarski, blockchain, startupovski in tako dalje. Ne? Mislim, da je v Davosu tokrat presegel samega sebe. Ne? Morda si živiš še prihodno službo, no? Ampak jaz bi rekel tako. Ne? V Sloveniji moramo začeti uveljavljati odgovornost. Ne? In odgovornost prvič pomeni, da zato, ker je Miro Cerar te stvari dopuščal, čeprav se jih morda ni zavedal, zato, ker je šel na pozicijo, za katero je vedel, da je ni kompetenten upravljati, ker ni imel nobenih vodstvenih izkušenj, ker nikoli ni vodil nič podobnega, zato je on odgovoren. In temu se on ne more odreči samo zato, ker so na državo vodili drugi. Zdaj, katera so ta ozadja? To so gospodarska ozadja, ki so zrasla iz bivšega sistema. To vsi razumemo. Je pa problem, da kako bi ta ozadja imenovali, ne, in kdo je za njimi. O tem pa malo tipamo, ampak raziskave, recimo mojega prijatelja Rada Pezdirja, ki se zdaj 4 leta ukvarja z raziskavami Udbe in ki nikoli ni bil teoretik zarot, ne, kažejo, da je vendarle tam neko omrežje okoli nekdanjega predsednika Kučana tisto, ki to dela. Zdaj, jaz moram priznati, da v tezah v Kučanov nisem verjel od začetka. Ne. Če pa mi to reče Rado Pezdir, ki je po vsem dosedanjem delu zelo verodostojna osebnost in to odkrije, potem pa rečem, ja, to tako je. Ne. In ta omrežja obvladujejo gospodarstvo preko državnega lastništva in obvladujejo medije ali RTV neposredno ali pa preko oglaševalnih pogodb. In potem se nam tretjič, četrtič zapored dogaja novi obrazi, ki bodo kot del Vsek Smakina rešili Slovenijo in ljudje to kupujejo. Zadnji primer, Marjan Šarec, ki se je pojavil, govorim politično, iz nič in naenkrat postal favorit za zmago na državnozborskih volitvah, brez programa, brez ljudi, isto kot Miro Cerar. Ja, mislim, da Slovenija je imela eno veliko
nesrečo v sreči, ne, ko smo krizo pričakali kot zelo nizko zadolžena država. Ne. Mi smo imeli v krizi mogoče, pred krizo smo imeli 23% deleža BDP v posojilih, ne, in kar smo mi lahko naredili, je, da smo ljudem dali občutek, ne, da kriza pa se to ni nič hudega. Ne. Sej smo si sposodili ta denar od 22 do 85 in vprašanje, kam bo zdaj to šlo. Malo bo padlo zaradi rasti, ampak potem se bo pojavljena srednja kriza in seveda ljudje ne vidijo, kaj je zdaj to težko, ne, če te ljudi to počnejo. Ne. Sej konc koncev vse nekako deluje. Ne. Jaz mislim, da v prihodnjih dveh letih bo prišla naslednja kriza in v tej krizi ne bomo mogli dvigniti javnega dolga in bojo ljudje začutili, da je nekaj narobe. Ne. Jaz mislim, da enostavno je bila ta sreča, da smo bili tako gospodarsko dobrem stanju pred krizo, da enostavno nismo občutili, kakšne zablode so bile to. Ne. Enostavno ni bilo dovolj hudo. Ne. In danes ljudje verjamejo, da jih lahko državo, da Slovenijo na pravo pot popelje Serpentinšek. Ja, mislim, da se še vedno žal del ljudi, ne vsi, ne, se še vedno išče mesijo in se misli, da mora biti vodja nekdo, ki se z nikomer ne krega, ne, ki je umirjen, ki nima nobenih stališč, ne, in to pripelje do tega, da potem tak človek tudi takšne ljudi okoli sebe nabere, ne. Hkrati ga pa prestrelijo z lobisti, ne, ki še posebej pazijo, da se ja ne bi nič spremenilo, ker jim sedanje stanje odgovarja. Ne. In dokler se ljudje ne začnejo resno ukvarjati s politiko, ki je stvar vseh, dokler ne začnejo razumeti, da je prepir v politiki osnova izboljšav, ne pa nekaj, kar dajete na stran in volijo recimo neke anemične predsednike, ki nič naredijo, se seveda nič ne spremeni. In to so izgubljena leta. Razen prepovedi razprodanega koncerta v Mariboru, ne, praktično Miro Cerar ni izvršil nobene resne reforme na nobenem področju, ne zdravstva, ne pokojnin, ne šolstva. Vse, kar je izvršil, je, da ni izvrševal odločb ustavnega sodišča, da so katoliški otroci enakovredni vsem ostalim otrokom, kar je bilo zelo grdo, ampak to je ta ideološko ozadje, ki obvladuje njegovo stranko in od česar ne more pobegati, tako da, ja, ne. Je pa, se pa pohvalil z enim izjemnim uspehom, namreč upisali so levičarji vodo v ustavo. To mislim, da si velja zapomniti, ker to je pa mislim, da spremenilo prihodnost Slovenije, ja. Če sem sarkastičen. Ja, ne, v resnici mi nismo zapisali ustavo vode, ne, to so pač tako ljudem razložili, ne, ampak smo zapisali ustavo monopol komunalnih podjetij države, ne. In preprečili, da bi ta podjetja kadarkoli dobila konkurenco in zato, ker smo to preprečili, bo ljudje plačevali več za komunalne storitve vse življenje, ker to ustavo bo zdaj težko spremeniti. Voda jih bo pa stala vsako leto oziroma vsak mesec čist isto, ne, kot jih je stala zadnjih par desetletij oziroma dostop do čiste vode imajo vsi v Sloveniji že 300 let in mislim, da člen v ustavi ne bo spremenil tudi tega. Ne? Države višegrajske skupine, Poljska, Češka, Madžarska, nas dohitevajo in prehitevajo, pa smo nekje v 90-ih štartali z veliko prednostjo pred njimi. Lahko zaključiva v smeri, da če bodo ljudje še naprej volili socialiste, bo kmalo tu Albanija, morda Nigerija. Čeprav je letos precej dobro leto, ne, je trend očitno tak, da mi rastemo nekoliko počasneje, ne, in ja, točno to bi bil zaključek, ne, neuspešne države, Burkina Faso, Albanija, to so samo države, ki so pač rasle nekoliko počasneje, ne, in mi, dokler bomo imeli protitržne, protigospodarske politike in dokler bomo bili razredno bojevništvo s tistimi, ki bi lahko najbolj pripomogli k temu, da bi se Slovenija razvijela, bomo pač rasli nekoliko počasneje in delili vso do tistih, ki rastijo nekoliko počasneje. Ne. Spoštovani Tomaž Štih, hvala, da ste se odzvali mojemu vabilu. Hvala lepa za povabilo. Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, za vaš denar gre in ni vseeno, koga volite, zato volite modro. Hvala lepa in lahko noč.